smo pri očakovanju tretjega svežnja protikriznih ukrepov, mogoče kaj pričakujete? No, zdaj, pričakujem, da bo ta tretji svežnj ukrepov usmerjen bolj v prihodnost, da bo pravzaprav že nudil opore, ne samo podjetja, ampak tudi ljudem nasploh, kako se, kako pravzaprav premagati to krizo in kako zaživeti po tej, po tem padcu, če smem reči tako, neko, rekel, normalno življenje z nekimi izgledi in perspektivami za izboljševanje. Je pa to pomeni verjetno tudi premike v nekih razmislekih, temeljih konceptih, ki se vežejo predvsem na vlogo znanja, razvoja in tako naprej. Torej, govorili ste tudi o tem pomembnosti človeškega kapitala, torej kje so zdaj te rešitve, da v bistvu bo tega čim več? Mi smo že večkrat opozarjali na to, ne, da smo omejeni na svetu, da imamo omejitve pri naravnih virih, da smo nekateri naravni viri izčrpali, da so drugi naravni obnovljivi viri pod hudim pritiskom, recimo voda, in da se moramo srečevati z omejitvami, na se zadnje se srečujemo tudi z omejitvami ljudi, pri ljudeh, kajti smo precej stara družba in da imamo en sam vir, ki je neomejen in to seveda je človekova vednost, znanje in zato se mi zdi, da več, ko bomo investirali v to, bolj, ko bodo ljudje in generacije, ki prihajajo, vedele, bolj bojo sposobne se prilagoditi in so ustvarjati prihodni svet, ki je zelo negotov. Torej, gospod Gandar, dr. Bogodina o trajnostni rešitvi revščine, vi z odgovorom, da se bo to zgodilo z rešitvijo planeta? Ne vem, če lahko rešujemo, jaz bi bil dosti manj ambiciozen, kar zadeva rešitev planeta. Ne? Rešitev planeta smo imeli že kar nekaj, pa se ni dobro izteklo. Jaz mislim, da je odgovor na problem revščine ni samo odgovor, koliko bomo dali ljudem, recimo, evro v roke, čeprav je tudi to pomembno, ampak je verjetno gre za celo vrsto drugih ukrepov. Bolj pomembno se mi zdi, kako z določimi ukrepi omogoči, da ostanejo aktivni v življenju. Problem revščine je problem tudi, če hočete, ne samo problem pomankanja denarja, ampak problem občutka, da ste zapostavljeni, da niste nič vredni, da vaše delo, vaše roke in vaša glava ne šteje. In se mi zdi, da če se ukrepi, ki bi to izboljšali, ki bi omogočali tudi vedeti, da tudi tisti, ki za časo ni zaposlen, je enako vredno v družbi, enako šteje in mora imeti enake priložnosti ali celo boljše. Če to uspemo spremeniti, se mi zdi, da smo s tem problem revščine lahko omejili. Pripravljate odlok vezan na klimatske spremembe, podnebne spremembe? Pripravljamo, vlada pripravlja ustanovitev urada za podnebne spremembe, ki bi horizontalno povezal različne politike v nek enotni sklop in seveda zagotovil tudi to, da se bodo tretirale kot pomembne politike in tudi prinesli neke določene spremembe na energiji, na energetiki, okolju, kmetijstvu, zaščiti ljudi in tako naprej. Kako bi povzeli, obnovili zasedanje G20, kaj se vam zdi? Business as usual, se pravi posel kot običajno, nič posebnega, ni bilo presenetljivih novih zgodb, tudi voditelji so pazili, da niso odpovedali pri tem, nič posebnega, normalno v okviru normalne politike.